Pozdravljeni na kulturnem dogodku, ob kulturnem prazniku, pozdravljeni v galeriji Hrnav z Gorici pri Slivnici, kjer lahko danes, glede na število obiskovalcem, z veseljem rečemo, da nam je mar za kulturo in za ljudi, ki se s kulturo ukvarjajo. Prav je, da za kulturni praznik še posebej izpostavimo v kraju živeče ali s krajem povezane umetnike, ki so prepogosto bolj znani druge po Sloveniji, kot pa v samem kraju. Nadvse sem vesela, da nas je Vojko Hrnavs, slikar po duši, bančnik po poklicu in kozjanec po koreninah, sprejel v hišo svojega ustvarjanja in z nami delil nekaj zadnjih slik. Ker sama nisem umetniški kritik, o njegovem delu ne morem govoriti, o tem bo povedal kar Vojko sam. O njem pa le nekaj uvodnih besed. Vojko Hrnavs je rojen v Loki pri Žusmu. Po srednji šoli v Celju je odšel v Ljubljano, tam ostal, svojo povezanost s kozjanskimi kraji pa še neguje z obiski Gorice pri Slivnici, kjer ima v hiši svoje mame galerijo, kozjansko okolje pa mu daje tudi v nadih za slikarsko ustvarjeno. Da čuti potrebo po slikarskem izražanju, je ugotovil že v srednji šoli, ko je svoj dar razvijal pod mentorstvom znanega celjskega likovnega pedagoga profesora Lorenčaka. V Ljubljano je šel študirati jezike, novo okolje velikega mesta, ki ponuja toliko možnosti kulturnega življenja, ga je popolnoma prevzela, a želja po spoznavanju novih krajev ga je gnala po svetu. Nekaj časa je živel v Nemčiji, sedaj pa se je ustalil v Ljubljani, še vedno pa zelo rad potuje. Vsa življenjska doživetja vse skozi kot slikar samouk preliva na slikarsko platno in stvaritve tudi razstavlja. Opus slik Vojka Hrnavsa je ogromen. Sam pravi, da je svoje dela že davno nehal šteti. Do sedaj je imel 60 samostojnih postavitev doma in tujini ter 10 skupinskih z domačimi in tujimi avtori. Da je v Ljubljani več kot opažen umetnik, kaže med drugim tudi nagrada mesta Ljubljane. Danes večer mu posebne nagrade kraj Gorice pri Slivnici ne bomo podelili, ampak menim, da je ta velik opis današnjega dogodka naše najlepše darilo in nagrada.